Ukrajinski Gori se je od 9. do 12. novembra odvijal prvi mednarodni seminar z naslovom Opolnomočenje gluhih žensk, voditeljic iz balkanskih držav, ki sta ga organizirali Športna zveza gluhih Slovenije in Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije. Udeležilo se ga je 19 udeleženk iz 9 držav, častni gosti in predavateljici, sta bili predsednica Evropske zveze gluhih EUD Sofija Isari in nekdanja predsednica Evropske organizacije za šport gluhih EDSO Izabel Malauri. Thank you.
seminarju so skupaj določile nekaj pomembnih točk in da se seminar organizira vsake dve leti v drugi balkanski državi. Na koncu se je Turčija javila, da bo prevzela organizacijo naslednjega mednarodnega seminarja na to temo, ki bo čez dve leti.